V nedeljo, 28. avgusta, je v Andražu nad Polzelo potekala vsakoletna tradicionalna prireditev Družina poje, peli so jih mati moja. Organizacijo je v sodelovanju z občino Polzela tudi tokrat prevzel odbor za kulturne prireditve pri kulturnem društvu Andraž. Uvodoma izbrane nagovoril župan Jože Kužnik, ki je čestital organizatorjem za organizacijo prireditve, s katero se ohranja ena izmed dve široke palete slovenske kulturne dediščine. Že 38. se po Andražu nad Polzelo širijo ljudske pesmi, ki so del slovenske kulturne dediščine in pomemben element naše zgodovine. Prepevali so jih naši predniki, prepevamo jih mi in prepevali jih bodo generacije, ki prihajajo za nami. Vabilu se je odzvala tudi Vera Šulinc, poznana glasbenica in avtorica več kot 1000 besedil za pesmi narodno-zabavnih ansamblov. Izrazila je zadovoljstvo nad prireditvijo in poudarila pomen ohranjanja starih slovenskih pesmi. Letos je v Andražu nad Polzelo nastopilo 14 družinskih sestavov, skupaj kar 72 pevk in pevcev iz različnih koncev Slovenije. Da ima prireditev že dolgo tradicijo, pove podatek, da se je družina Strmšek iz Brinjeve gore nad Zrečami letos udeležila že 21. Prvič pa je na tem odru zapela družina Luša iz Kopra. Organizator za peto udeležbo na prireditvi podeli spominsko likovno delo. Sliko Jožeta Napotnika je letos prejela družina v žiri Spodvina pri Polzeli. S to prireditvijo Andražani želijo ohranjati in spodbujati glasbeno kulturo v obliki ljudskega petja v družini in jo prenašati na mlajše rodove. Prireditev sta povezovala Živa Vrdev in David Zabukovnik. Na predvečer prireditve so izpeljali še poletni kino, v tamkajšnjem domu krajanov pa je na ogled postavljena razstava likovnih del 30 slikarjev, ki so ustvarjali na tokratni likovni koloniji v Andražu nad Polzelo.